Na seji je svetnik, poslanec in podpredsednik državnega zbora Jože Tanko, SDS, izpostavil tudi, da težko ponudi roko županu, saj ga kot lokalnega poslanca niso povabili na nobeno izmed srečanj visokih predstavnikov vlade, ki jih je gostila občina. Glejte, tlele so imeli veliko razgovorov v letošnjem letu, vse imate publicirano, ne, imate posneto, imate posnete izjave, imate objave v rešetu. Bil je tukaj dvakrat, če se ne motim, predsednik državnega zbora Židan, bil je tukaj dvakrat predsednik vlade Šarec, ne, bila je tukaj ministrica za infrastrukturo, bil je tukaj minister za kulturo, ne, pač na niti enega od teh razgovorov nisem bil niti povabljen. In potem župan pričakuje, da bom ponudil roko, ne, in kaj, no, jaz ne morem, če ne vem, ne, če si ne zaslužim kot lokalni poslanec, ne, ki najbrž izjemno dobro pozna problematiko, ne, so mi tudi župan tukaj, ne, in to jemljajo, ne vem, kot ne vem kaj, ne, kot breme, ne, pri nekem razgovoru. Župan Samo Pogorelc na očitke odgovarja. Ja, gospod Tanko, malo se mu prižmaga, ker ga nisem povabil. Poglejte, ko bo gospod Tanko dejansko imel neko normalno retoriko in resne namene, a ne, ne pa tiste politične, ker tiste sam ne prenesem, takrat ga bom z veseljem povabil in vključil v sam proces, vendar, veste, ne bom se pa pustil, da bo nekdo za hrbtom potem delal to, kar pač počne sedaj.